mesec 10 milijonov ponikne v teh stavbah. Vsak mesec 10 milijonov ali 400 tisoč evrov vsak dan. Predsednik sveta, povejte mi, kaj mi dobimo za ta denar. Nič, nulo, skapitalo, žranje. In še jim ni dovolj. Še so se upali podražiti RTV krajo, ne glede, ali mi imamo denar ali ne. Doktor Golob, spokaj! Radio, televizija Slovenija tole v propad. Iz meseca v mesec imajo večjo zgubo, pa še vseeno na novo zaposlujejo ljudi, ki se valjajo po cesti, ki nimajo kaj druga početi, kot da vidrijo v teh stavbah in dobivajo naš denar za preživetje. Kaj pa mi? Kje smo mi? Sprašujem, gospod. Je tako slabo stanje RTV. Prosim gospod Natalijo Gorščak, naj pojasni in opraviči, kako si je privoščila z našim denarjem. Službene poti v Beograd, na olimpijado v Pariz, v München in leta okol mečken manj kot pa Golob in njegova tina. Sprašujem gospoda Mirka Štularja, eno leto in pol se borimo, da bi imeli kaj od vašega programa. Ničesar nimamo od vas. Niti enkrat v letu in pol se niste upali spregovoriti po radiju o protestih upokojencev, kaj šele, da protestiramo proti RTV-ju in načinu, ki ga, in terorju, ki ga zganjate nad narodom. Niti enkrat, sramne vas bo! Zelo dobro slišite. Tudi vaš čas se izteka. Tudi vas bomo enkrat gledali takole na ulicah, ampak zato, ker niste sposobni delati nič, bomo poskrbeli za vas. Bodite brez skrbi, še kako bomo poskrbeli za vas. Vsem skupaj, ki nas spremljate preko direktnih prenosov, RTV ni sposobna povedati resnice. Živi v laži in packariji do tega slovenskega naroda. Še enkrat povem, če je denar za srbske pevce, če je denar za srbske športaše, če je denar za ljudi, ki sta zavzeli RTV, skrajni fašistični levičarji, potem bo čas tudi za ali boljši program, ali pa zaprite trgovino in pokajte iz tu. Pašte bolj!